Dejan dogaja in kaj mu dogaja, bo razkril delovanju zdravo. Ja, živjo, pozdravljen. Evo ga, jaz sem ravno pri frizeri, frizura je napravljena, zato ker imamo danes večer slikanje z Dejan Dogaja Bandom, da bomo imeli nov material, nove slikce, novo promo, zadevco, tako da je akcija, pa na polno smo dejansko ta teden v premieri novega komada z naslovom Raketa. Ampak mogoče še predtem eno drugo vprašanje, si danes že zaužil kakšno pomarančo? To pa seveda, celo zimo in zelo celo spomladbo treba, da poskrbimo, da bodo vse vitamina, ne? Ob tem si odkljukal tudi 30, je dovolj energije za naprej ali sedaj ugotavljaš, da si se postaral? Ja, ni isto, ne, sploh posledice, če kakšen petek spiješ preveč gostega soka, je bilo včasih rehabilitacija par ur, zdaj pa traja par dni, ne. Torej si tudi uvedel neke sprememb v svoje življenje? Ja, sigurno, mečke ne treba bi bilo zrel, čas bo treba hišo zrihtati, je pa tudi mogoče kakšno družino povečati, ne. Zato je priletela raketa? Ja, ne veš, se mi zdi, da tale raketa je nek pravi opis mojih prvih 30 let, poskočna, včasih nepremišljena, hitra in pa na polno dogaja. To je ona? Ja, tako sem mislil, da me boš prej rajš vprašal, če sem že probal kakšno raketo, ne, si imel na pomaranče. Sem mislil, še rekel, če si že probal kakšno raketo, no, tudi tisto sem. Ponavadi raketa leti. Ja, ali v zrak, ali pa na dveh nogah. Pesem spremlja tudi video, v katerem postaneš DJ? Ja, tako pravi komad, ne, ona je raketa, odšteva do poleta gor ne bo in živer DJ dogaja na replay. Tako da se je treba tudi to vlogo dati, ne. Imaš pa še nekaj drugih vlog, mimo grede. Ja, ne veš, v današnjem svetu glasbe, glasbene industrije moraš biti vse. Moraš biti avtor, moraš biti maskerka, moraš biti frizer, moraš biti režiser, moraš biti producent, vse si. In se mi zdi, da mi ta multitasking kar nekaj gre. Dejan, prej si omenil slikanje s svojim bendom, pomeni, da se tudi dogaja veliko odrov. Ja, pred nami je res še pestra zima, ker neki apreski zabav, upam, da bo tale vikend res na metal snega, tako kot obljubljajo. Pol marca se spet lotimo dalje maturancov, pa se pa začnejo že veselice, ampak tiste prave žurke, tako da s fanti in ponovem tudi s punco, ponovem imamo bendu tudi s punco, smo res našpičeni do konca in ne začne leto 2024 dogajati. Kako pa ustvarjalno naprej? Ja, lej, tole je bila prva zadevca leto, tole tale raketa, za leto pa obljubljam, da še vsaj dve pesmi prihajajo, ki bojo tudi podkrepljene z videospotom in upam, da se bojo vrtele tudi prvotno radio. Bodo, bova pa sedaj v eter poslala ta novo, zato pošli nam raketo. Ja, tako je, draga družba, vse poslušalke, poslušalci, vsi, ki nas spremate tudi preko interneta, pa še kje druge, kot na nastope. Upam, da se letos čim večkrat vidimo tudi v živo, za zdaj pa naj raketa preplavi cel radio. Njen stari je pazih astronaut. Ona je raketa, o-o-o, odštevam do poleta, gor ne bo. In že vrti DJ, dogaja na replay, ona hoče zdaj in to je men okej. Ona je raketa, o-o-o, odštevam do poleta, gor ne bo. In že vrti DJ, dogaja na replay, ona hoče zdaj in to je men okej. Gledamo si zvezdo noči, boke in gor, ah, dol od oči. Diva in pol, ka Jennifer Low, za njo bi lago, njo bi belo domov. Noro, noro, noro mi dogaja to noč, pejva, mala pejva, sama tja nekam proč. Pogledaj zamižiš, upiješ ko močiš, dal ti bom vse, kar si želiš. Ona je raketa, oh, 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 oštevam do poleta, gor ne. In že vrti DJ, dogaja na replay, ona hoče zdaj in to je men okej. Ona je raketa, oh, oh, oštevam do poleta, gor ne bo. In že vrti DJ, dogaja na replay, ona hoče zdaj in to je men okej. Aj, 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 ona je raketa, oj, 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 odštevam do poleta, ukradla je šov, za njo bi lago, baby, let's go, greva k meni domov. Spije pa gre, sobo 102, pade i džins, kar pade dol z nje, Steveja kriči, ACDC, do konca na glas, da ne zvejo vsi. Ona je raketa, oh, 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 odštevam do poleta, in že vrti DJ, dogaja na replay, ona hoče zdaj in to je men okej. Ona je raketa, oh, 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 odštevam do poleta, gor ne bo. In že vrti DJ,
mala z mano šla po prvo pomoč. Pogledaš, zamižiš, obijaš, ko močiš.